tanque nulo. Najpogostejše napake, ki smo jih danes pač zasledili pri tem pregledu vsebine zabojnikov za odpadno embalažo, so bile različne vrste odpadkov, ki bi morale pristati v črnih zabojnikih, se pravi med mešanimi komunalnimi odpadki. In sicer so to recimo ostanki mesa, kosti, različni plastični izdelki. Tudi v enem zabojniku je bila večja količina še original, torej zapakirane hrane za živali, z datumom poteka leta 2022. Teda smo to kar pokoristili, vzeli in bomo dali v naše zavetišče za živali. Med biološkimi odpadki pa se recimo predvsem je velik problem, da so odpadki odloženi v te zabojnike v plastičnih vrečkah. Ljudje to dajo v plastične vrečke, te vrečke še fajn zavežejo, ne? Tako da tudi teh odpadkov se bomo lotili, torej pri teh našem svetovalnem nadzoru. Tako da bomo skušali pač celotno paleto odpadkov nekako obdelati po različnih področjih. V končni fazi to zvišuje stroške oziroma ceno, ne? Tako, tako. Treba se je zavedati, da v bistvu tudi takšna ravnanja zvišujejo pač ceno in stroške ravnanja z odpadki. Kakšne sankcije bojo danes kaj izrečene ali samo ne, opozorila? Danes ne bo sankcij. Danes imamo res takšen svetovalni nadzor. Tako da želimo torej na uporabnikom prijazen način, da jih ozavestimo, da jih podučimo, torej na ta način približati to odgovornost njihovo.